Ja, veliko pevcev, pevk, ansamblov, pa tudi drugih gostov je že prišlo k nam semle na obisk ali, kot po domače rečemo, na likov. In tako se je našemu povabilu odzvala tudi slovenska pevka, ki ta čas živi v Zagrebu, Andreja Makoter. Torej, dobrodošla znova domov, znova v Maribor. Dobar večer tebi in seveda vsem gledalcem, ki gledajo ta novi program. Andreja, že nekaj časa je od tega, odkar si izdala novo kaseto, novo ploščo. Promocija je bila seveda tukaj v Mariboru. Prišlo je veliko tvojih prijateljev in pa tudi tistih, ki radi poslušajo tvojo glasbo. Mene pa zanima predvsem, kako je ob tem norem času, torej ob času Božiča in pa Silvestrovega recimo v Zagrebu. Pa moram reči, da je bilo predvsem dosti streljanja. Glede na to, da sem jaz, da stanujem blizu bivše kasarne Maršal Tito. Ampak vsi smo komaj čakali, da odidejo vojaki in moram reči, da je ljudje še vedno niso, čeprav so odšli, niso sproščeni. Sama vem, da se na vsak šum obrnem in poslušam, odkot je prišel in kaj je to. Ampak jaz mislim, da jaz upam, da bo dobro po novem letu, da bodo boljši časi za vse nas. Da za njih v Zagrebu. No, povsod po svetu, pravzaprav, kaj šele tukaj doma si želimo v novem letu predvsem miru. Vrniva se k tvojemu delu, torej k petju. Včasih si se veliko pojavljala kot slovenska Madonna. Zdaj le pustiva tole ob strani, kajti mislim, da je to del tvojega dela, ki je nekako že za tabo, zdaj le se pojavlja samo kot Andreja Makoter. Tukaj je plošča Sanjam potovanja, torej približno dober mesec ali morda nekaj več je od tega, kar je izšla ta plošča. Dajva kaj več povedati o tem glasbenem izdelku. Da se vrnem malce na preteklost. Ko sem delala kot imitator, sem vedno dobivala od različnih ljudi ponudbe in nasvete, da to upustim, ker sem dovolj nadarjena, da nastopam pod svojim imenom. Jaz sem precej časa potrebovala, da sem se to skupaj zbrala, da vidim, kaj bi bilo pametno. Niso mi bile všeč ponudbe kompozitorjev, ki so prihajale, kajti te skladbe so bile preveč, kako bi rekla, preveč so nagibale k narodnim pesem, recimo tali štih, ki ga slovenska glasba ima v sebi. Meni to ne paše zaradi tega, ker sem plesavka, to verjetno vsi tudi vedo, da za sabo imam ogromno šolo, ogromno plesnih tečajev, bila sem učitelj in tako dalje in potrebujem seveda glasbo, na katero lahko plešem. Glede na to, da se v Sloveniji nisem našla kompozitorja, ki bi mi ustrezal glede na moje plesne sposobnosti, sem po vrnitvi iz Sovjetske zveze, kjer sem bila na turneji, prišla v stik z Davorjem Toljo, bivšim članom dueta Denis in Denis, ki je bil strašno popularen. In videla sem, da je on edini, ki bi mogoče lahko naredil tole plesno glasbo za mene. Tukaj je prišlo potem do tistega sodelovanja, jaz sem odšla ponovno v Rusijo, v Sovjetsko zvezo, kjer sem ostala 6 mesecev in po vrnitvi je bil kompleten material narejen. Odšli smo v studio, to posneli in išla je kaseta in plošča, čeprav je bila namenjena in tudi podpisana je bila pogodba z zagrebškim bivšim Jugotonom, zdaj Croatia Records, ampak glede na njihove probleme z Republiko Srbijo, ko so jim ukradli ne vem koliko prodajalni in kompleten material, so štopirali vse projekte in so delali samo domoljubne pesmi. Glede na to, da jaz sem Slovenka in da še vedno tukaj tudi sem prijavljena in tukaj živim in so tukaj moji starši, sem se odločila, da vseeno projekt, ki je posnet slovenščini in v hrvaščini, oziroma v hrvaščini, naredim samo za slovensko tržišče in da se vrnem na slovensko publiko. Moram reči, da je to malo drugačen stil, ko so ga navajeni poslušalci v Sloveniji. To je plesna glasba, to je čisti pop in jaz sem rekla, zakaj ne bi mladi plesali v diskotekah tudi na domače skladbe. Torej, kaseto in ploščo se seveda da dobiti oziroma kupiti v vsaki prodajalni s kasetami in ploščami.
Pa vendar, mnogi slovenski pevci pravijo, da je lažje ustvarjati in pa nekako uspeti v Zagrebu. Zakaj? Recimo, kaj je tisto, kar je v Zagrebu drugačno kot recimo v Ljubljani? Ne vem, če bo zdaj v tem trenutku ta razlika prišla toliko do izraza, kot je bila prej. Prej je bila velika prednost, kadar si živel v glasbenem središču, kot je Zagreb, Ljubljana, ravno tako. Vedno so trdili, da je Maribor premali. Jaz mislim, da to ni tako. Zagreb ima samo to prednost, da je tam dosti več novinarjev, dosti več časopisov, televizijskih emisij in tako dalje, ampak v principu je to vse enako. Jaz sem živela v Ljubljani tudi par mesecev zaradi mojih poslovnih zadev, ampak meni osebno Ljubljana ni všeč. Meni je Maribor še vedno najlepši in bo najlepši ostal. V Zagrebu sem pa dejansko odšla zaradi mojega privatnega življenja, ne toliko zaradi dela. Ne. Čeprav sem prej nastopala po celi Jugoslaviji in mi je bil Zagreb najboljše središče za vse. Ampak zdaj, ko je šel ta material v slovenščini, mi to dejansko nič ne pomaga, da sem v Zagrebu. Ne. Zdajle si gotovo pridobila nekaj simpatij pri Mariborčanih. Veliko si sodelovala tudi po raznih festivalih. Mnogi pevci zatrjujejo, da je za kulisje teh festivalov ena velika igra. Kdo da več, tisti bo zmagal. Kaj praviš? Pa jaz sem, ko sem bila prisotna na festivalih kot gost, kot You Madonna takrat, sem rekla, da nikoli ne bom sodelovala na festivalih, ko sem videla, kaj se dogaja za kulisami. Ampak to je normalna stvar, ne samo pri nas, tudi v svetu. Ampak z druge strani so ti festivali strašno pomembni za pevca, ker ko se tam pojaviš, imaš na kupu vse. Vse novinarje, televizijo, radije, ne vem, ogromno se naredi tih promocij in tako dalje. In to je en pomemben korak v karieri za enega pevca. Jaz sem bila letos na festivalu Melodije Morja in Sonca prvič kot debitant. Moram reči, da sem bila blazno razočarana, vsaj kar se tiče glede organizacije. Ampak bila sem vesela nagrade, ki je nisem pričakovala, glede na kuhinje, ki se dogajajo. No, ta skladbica je seveda tudi na tejle plošči in pa na kaseti, torej Vedno, ko greš. To je bila nagrada v Portorožu na festivalu Melodije Morja in Sonca. Kakšna nagrada? Nagrada je odšla Davorju Tolju za aranžma pesmi. No, veliko seveda zdaj le ob tem času tudi potuješ po raznih radijskih postajah, tudi po televizijskih postajah, tako si tudi gost tukaj v studiu M3. Pa vendar, kje te bo mogoče recimo takole uživo slišati, videti, recimo ob tem času, ob koncu leta ali pa takoj po novem letu zlasti v Mariboru ali pa v njegovi okolici? Naj izkoristim ta trenutek in javno povem, da sem bila na začetku malce razočarana nad Mariborom, ker sem imela vedno občutek, da me Maribor ni dovolj, kako bi rekla, povabljal na te razne prireditve, na te razne snemanja in tako dalje. Čeprav sem bila vedno pripravljena sodelovati in sem se odzvala vsakemu vabilu. In mislim, da Maribor premalo, ne mogoče, mogoče imam jaz takšen občutek, ampak jaz mislim, da mene Maribor le premalo povabi in zato sem bila blazno vesela, strašno sem bila vesela vašega povabila in upam, da to seveda ni zadnje gostovanje v vaši emisiji. Torej, povabili smo te. Mislim, da smo Andreji odmirili tudi dovolj prostora. Seveda bomo rekli nasvidenje tudi v prihodnjem letu, ampak vendarle zdaj le ti odmirjamo nekaj časa, da Mariborčanom, torej ženskam, moškim, otrokom, torej vsem zaželiš kaj lepega. Rada bi vsem v Mariboru in pa v Sloveniji, na Hrvaški in v svetu ogromno mira, sreče, veselja, predvsem pa zdravja, ker takrat bo tudi vse ostalo in posebej bi rada se zahvalila neutrudni Jani Sever, ki je moj sponzor za butik Jana, za obleke, ki mi je edina stala vse čas ob strani. Tudi ne želim ogromno sreče in seveda uspehov in seveda vaši televiziji. Hvala lepa. Andreja, srečno 92.